Nicola, suo spiriti mettimi, patoni cieli, o svitu nascirne, o znaio liudi, qui nas da corosce, corosce, na vada ieta, na radi zapoje moji serca, qui nas da corosce, corosce, na vada ieta, na radi zapoje serca, domovi koroški, šelajem se te, u njih je šeturi, prijazno srci, vesilo domaće, preprosto lepo, bilo je do Čemu, pri nas na koroške, koroške, ta vada je ta, da radi za volje moji srca, pri nas na koroške, koroške, ta vada je ta, da radi srca, srca. Dobro večer. Lepo pozdravljeni ljubitelji lepe pesmi. Ljubitelji lepe narodne pesmi. V redu, da. Ta Lečnikov vrt nam je že kar domač. Saj smo že 11-tič tukaj zbrani, da pojemo tiste narodne, ki so se ohranjale skozi mnoga stoletja, pa jih eni znajo bolj, drugi malo manj, pa na tak način, ko skupaj s kulturnim društvom Svitanje prepevamo tukaj na Lečnikovem vrtu, je priložnost, da še kakšno obnovimo ali se jo naučimo. In tako ste tudi nocoj povabljeni k temu. Smo pred državnim praznikom in kako bi lepše praznovali, kakor s pesmijo. Slavko Avsenik je o njej takole napisal. Kot viharnik vrh gora, naša je slovenska pesem. Veje širi do neba, korenine do srca. Noben vihar ga ne podre, nobena strela ne požge, v pesmi naša je mladost, v njej je naš ponos. Kot viharnik vrh gora se bojuje naša pesem, ko vihar nad njo divja, vsakdo jo še raje ima. Ker je slovenskih korenin, jo veter nosi prek planin. Ostala naša bo vse dni, ker raste iz srca. Naj bo tako, kot je napisal Slavko Avsenik, tudi nocoj tukaj na Lečnikovem vrtu. Naj pesem zadoni. Domovini v čast. Kako bi lepše praznovali domovinski praznik, kakor s pesmijo. Kaj je domovina za nas? Tone Krkovič pravi. Življenja pota so različna vsakega od nas. Naj s pesmijo se našo vsaj za hip ustavi čas. Stopimo skupaj složno in zapojmo hvalnico na čast lepotam, ki krasijo nam Slovenijo. Za rodno grudo veko maj bije nam srce, saj domovina ena sama je. Spoštovani obiskovalci, zato smo tukaj. Iz teh dveh razlogov, ker ljubimo pesem, in ker ljubimo domovino. Zapojmo skupaj, praznujmo skupaj. Hvala, da ste prišli.
Predajam besedo gospe Cvetki Kramberger, ki bo vodila nocojšnji večer. Hvala naši predsednici. Ja, na našem odboru smo sklenili, da za letošnje leto ne bi delali novih pesmaric, saj so te, ki se lani še ni nič, vse ven prepelo, da jih je še dovolj za nocojšnji večer, a ne? Zato smo vas tudi povabili, da če imate možnost, če ste jo lani kupili, da jo lahko prinesete seboj, so pa tudi še nocoj tukaj, da se jo lahko kupijo. In veselo na delo. S pesmijo imate tudi seznam, ki smo vam ga dali, tam od pesmaric, pesmi bojo po vrsti se pele, razen svoda te, ko smo ta prvo zapeli, mi smo pa tu na Koroškem doma. Tako da, kar dajmo. Sem drobne piliče in
Zdaj imamo v gosti ene take fajne ljudi, što je okoli nas. Upam, da jih bomo kaj zastopili, kaj bojo prejeli. Moram jih pa predstaviti. To je naš, ne naš, ampak Mihov Kimpert teater. Delujejo že tretjo leto. Mihov umetniški vodja pa je Igor Glasenčnik. Jutri, na lepo nedelo, kje ste že rekli? V Ojstrici. Ja, jutri je na Ojstrici lepa nedela in so izdali nov CD, katerega imajo tudi nocoj zraven, si ga lahko potem tudi proščite, kupite, če imate želje. Pripovedovali pa na boju, nekaj strašnega pravijo. Tistih neke strašne štorije bojo, kak je častih strašivo okovo po Kimpertu, kje še kaj obsod okol, ali pa da menda tiste kmetije še stojijo, pa tiste žage, pa tisti grabni, sam strahove še, pa oni obujajo, ker jih menda ni več. Tak da lepo besedo predajam, kar vam. Jo, mote, kude ste že rekli, čo si? Se v kresu ču, kode žvodi govorijo, pa kode se godi, pa tiste strašeje, tiste, a tiste vse res, a kode je že? Ja, veda je res, samo jaz ne verjamem, da bi gli tebi, ko si tog trc propred na zemlje, ne troškorno bodo. Ko pa je tej narobe, boh sveti, fraj sem bom pa malo štriko. Ljuba Marija, to je pozivi imel zajt. Povej, cilj žok ti je požar mulj, lanskega ali predlanskega. Jon. Se pa tete žvodi s tej, ko še ti greš, pa gli zdaj naprej pa vlečeš. Jon, no, mulj mi da je res predlansko. Prek leta žvod ti kosilicu, ne moš verjeti. Me bote pa štofat naučili, ali pa bo bolj vredo za tano, da vrok ne bomo požar. Zdaj pa leco se naredi pa štritele v še taj do Božiča vertik, že da reč. Jo, no, te bom pa štriko, a tiste ustrašejo, tiste pa resni. Jaz sem te koračil, ko ste časi kjero povedli. A misliš, da se bi še te bajže pravkali zdaj? Jo, no, pa kres je pa, cajt momo, zakopate ne. Pa veda bi merli reč kjero. Ti boš pa še te štrika, je tudi mero kraj rad zdaj poleti. Madonča zumna čez 30 že stopi, ti pa še te umlatne žake tu štrikaš. Pa še tak proti ti žvok požere, vrč že raj še biti. Jo, no, bom pa te del še to štrika je biti, če bomo te prejeli tiste štorije, ali kode. Aj, a bi, moti, rečte na. Jo, pa veda mu povedli je, pa jo bolj pametno ti pa štrika je sprejel kraj. Potem če osnem, ali tak se malo ti doza štofati žake zodi cuh. Pusti štofko ti. Bom jaz reči povedel, kode je cuh šlo. Kode so bili ob štokem cajtu, v krsu zdaj, ali te moti. Tak je bol, jo. No vidite le. Zdaj pa poslušaj reči, če štrikaš, tak če čuješ kaj. Jo, tak se je zgodil ob krsu. Ko so bili toki štiri lumpiči, pa hodili v kuhu, pa pili. Pa korte špilali vze ob krsu. Poglej, tako pa še ti štup. A drcov ne vete, da se zdaj ob štokem cajtu korte ne špilajo. Korte v kre. Presneti folk tudi, da moreš tak biti. Sploh če vi ve, za kak prozni, pa nič. Štake bojo so hodili v kuhu, tak dolgo ni štiri, gletno kelnercu, pa vida pa še pizzu. Tako dolgo, no, da se je Bog odločil, da je pele enega k sebi poklicu. No, pa je bud tak, da vida jega je zmanjkalo, oni so pa sami tri ostali. Jega povravo, dedi niso hijali, no niso hijali še tam kvartno špilo,
kar naprej so koristi ste karte, tak pa ste v kelnercu hodili gled. Ano, pa drugi te komore, ki je kipico, pa ponuga ste piti, pa zaslužila zrom, pa vse. Je pač tako pa kelnerca, no. Da je teda odpršlo, da oni špilajo, oni terajni je že na porek bil, oni so še koje karte špilali. Ljubi Bog, pa hijat, ne, no. In da teda ko so šlo, da karte špilajo, pa enega vcok pritisne, no, malo sem grdo nisem pojedel, tak je bo. Veda da je mora biti tunta, pa ko, veda včasih pa ki niso imeli tak, ko pa zdaj je netra porihtano fajnco, morali pač unta hoditi, pač ko še unta za vsak vako, ki je, kaj je bil. Še ta gostilna je postala tam zravno ne cirkve. Oni pa gre, glej, tunta, ko je pa te oni pa, hči je zuna, hči je pa, če bi že na veki potrebi bil, bi moral zok priti, pa pol ure njemu že. Manža, te ko prestrao šlo, gada je cel trt kuma prilezo, eto, prvaj netro gostilno zok. No, ona dva pa še kelnerca sta se ga prav pogledala. A vidite, moti, zato vi poslušite, ste že vi pozabili, ko da je to šlo. Veda, oni ni povedi, ja vem, ko je bil, on pa zuna bil, či je počasi, je pa videl, ko da oni, terajni, ko je že na porah bil, je pa bogi se, ko niso ije z zadami kortami, sam lukno kapu se, oni pa co gledo, moti, tera je žarjavica, je grta do vrha. Turma neslo. Jo, ko pa misliš? A zdaj ti pa grej osim malo po konci. Vam pa tudi. Er te malo se tam i kartami. No, jo, hvala Bogu da ste ijali zdaj. No, oni ni povedio im kar kaj. Veda še koji oni tri, ona dva sta kar sama špila natra karte. Naprej oni nima več neko prestrašilo ga. Še ti drugi grej vca tunta. Marija, ori čibao ga zapa čibao. Teko ga je prestrašilo. Jo. Oni pride unta, še prav začno ni nas tisto potrebo. Sploh ni imel menda, ne. Je že oni videl, je rekel, da je že baj grta čez turm neslo te žerjavice. On je teko pa div kramp menda, da je Bog razovija. Da sploh ni nincu šel, da bi zemlju on mehto sama vrčija, on tako bi s frezo šel čez grad. Hopa ti misliš. Da je grdo cu šlo. Ta rogo, da oni stramok je sam metra obsedil zdravno. Oni vcoče unta. In, voda, je še oni ga vcot potisnal, ki ga zadnjega. Voda, pa ni čudno, časih so pa jo špilali tete kvarte, oni tirci, noč pa dan, pa še dole naprej. Jo, ko pa misliš? Tada so boge tete gospodije, so mrle pa jo, srajce pa jo piče jim ta gostilno prines, da so tam spreoblikli se. Jo. Oni so pa imeli zlote cajte, ne pa tako imamo zdaj mi tete ženske, še koliko malce ti ne prinese, ne pa da tebe jopič prinesel gostilne. Šta ki je bojo? In ta rogo, da je še zadnjega pele tiste pritisnu, tista potreba, samo onega je pa že malo pele mejo, ko je oba dva videl, kako medljiva sta. So trda sta prišla na trzor. No, ta rogo, da pele pa še ti zadnji je še unta, Bog sveti, on je pa že menda na pragu unta skozi šajbo vidjel, kode co gre. Da je, jo, ko pa misli? Da ni šel unta, ne, rajš zadržil tiste, pa se ne trzal za suko, ko pa misli, če je rekel, da kega oko neslo, da menda še na 10 metrov, kata njemu turna so žerejajca za tele, teko oni kramp padil. Čudno hudo je co šuje, jo. No, pele pa še tisto pritrucano kelnerco je pele malo zgrivalo. Ne mislila pa zdaj, pa nem smeja več kibicovat, pa napoja tih, pa štak. Pa nosi tisto minjko, pa kaza tim, da so gledali malo jo, da. Dumo pač niči. Dama pa vse, otroci ločni. Bomca vse na nas, ne na nas polna, da če ga jih je čoka, po dvije noči pa še en dan su, no, kaj da ugo taj. Grdo cu šlo, no. No, pele pa štak bo. In pele pa še kelnerca šla unta, pogled. Ko je pa Ana šlo vidva, Ana je menda pa omedleva zunda, da so mrli paje unta iti, jo pa dvi ur ni bo zol. Da svi idu pa jo. Na što form je leco šlo. Tada je pele še pa Ana kometi prišla. Pa sama rekla im, ob štakem cajtu, ki ne špilite karte, pa rejši dosadite, pa sve takaj popravhate, pa če bote mrli pa znali, pa še pomodite rejši kaj. Ko pa štako cu. U te veke evo su pa, tete družine,
čez cajt vse lepo srečno živele naprej. Tako je tata reč do šlo. Te pa še ti ulo pove, a pomnaš tisto še kode, mene se prejava na vati še, že. Te pa reč pove. Ne, to pa še nisi čul. Nisi. A veš, časti, ko ni bilo toka, so pavri nosili met v grob mline, žito. Tak se je zgodilo na Kimbergu tudi, poseb, po celem grobno, dolta do dolina je bilo polno mlino. Vsak bolj premožen pavr je imel svoj min. Tak se je tudi zgodilo enemu pavru na Kimbergu, ko je rekel, da zdaj pa gre mleti. Mlel je cel dan, pa še po noči naprej je rekel, da bo mlel. Voda on je najprej na basto, ga na rame in žak zrna, pa je nesel dolta proti mlino. Bolj, ko je dolta hodil, bolj ga je nekaj stiskalo pri srcu. Druge mali ga ni, samo tisti dan je pa tak nekom čudno se počuto. Voda pride dolta do mlina, odpre duri gar, pa nasuje, pa je ga na mlin zrne, pa začne mlet. Ko je tako lepo min sam delo, je rekel, zdaj bom pa jaz šel, pa bom si večerjo naredil, bil je že malo vačen. Netra v tistem mlinu je stala ena taka gorna peč, pa na miza je bila tam, pa tudi špunk tam bil zravno, ko se je malo dol legel, če se je zmatro. In pa je tako malo gledal kovo, malo druje, bo tam, samo ni bo dojda cel noč. Je pa rekel, da bo šel ven ta, še sam pri sebi, pa malo drug še co prinesel. Voda gre ven ta, pa druge, zuna začne basat. Pa tak se ga je nekaj, skos ga je nekaj tak stišal pri srcu. Voda bil je grabni tak, da ni videl kam drugam ko, pa samo gleda v luft. Na obje strani gleda je bil polno dreves pa grmovja, tak zarašeno ko enem paku. Pa baš od tiste druge tam, pa kaj na enka čuje glas, ko ga bara. Kak ti je jeme? Kak ti je jeme? Njemu se pa čudno zdi, pa kak da me dobed, da me ne bi poznal. Pa saj me što na Kimbergu vsi poznajo. Je rekel si je, ne smem po resnici povedati. Bom neka druga se namislil. Rekel je, som kar sam. Pa da je tistega glasa ni več čul, ko je spraševal ga, kaj ga jeme. Voda ona baše druge, pa genite nazaj, pa zakuri peč. Pa pa začne peč klobaso ga nad ojgnom, ga se na eno vrce se je natakno, ko se lepo klobasa peče dol, pa dol po ojgnu teče tista masa, tako lepo crči, pa drši. Pa kaj naenkrat, ko za en doko šprajo, ena taka kosmata taca potisne svojo dolgo taco. Ga na tisti taci je pa imela tako dolgo leska v palco, pa krastačo je imela ga na takjeno. Pa to ta, pa to ta grb po tisti klobasti maže jemo. On tako je malo bek v driva, pa ona taca kosmata ni oerala. Kaj naprej je tišala to, da po tisti klobasi, tako da je čisto apetit mu je vzelo, no. Kaj na enkrat ga tako razjeđe, zame si kjero, pa so silo udari po tisti kosmati taci. Taca je, kaj naenkrat je zginula, nije bil več, žave pa tudi ne, tista krestača. Pa si mislil, no zdaj je pa tak fajn, zdaj je tak švarsti, zdaj smo že dore. Pa pa čuje zuna tako tule, raščaje, cvile je. Pa si misli, kaj bo še zdaj prišlo, kaj bo še zdaj prišlo, jaz ne bom prišel domo več, ne bom prišel domo več. Pa čuje, ko en glas, ko jo bara, pa kaj ti je, pa kaj ti je, pa kaj se si naredil? Pa reče tista kosmata taca, udaril me je, udaril me je, pa kdo te je udaril? Ja sam, sam, te pa reče ona taca, oni glas, če si se pa sam udaril, pa še trpi sam. No, na tak način je pa ostal živ pa zdrav po zaslugi svoje zvitosti. Lepo je zmel do konca, pa nesel tisto moko domo, da je lahko začno kosit, ko se je bližal poletje. Vidite, kak fajn je čut, tete še kjero. Samo zdaj se mi pa zdi, da tam neki pojejo.
ali imam že presluhe.
Epična župa. Kaj? Ti bi pa rekel, da poha ne kure jedo, ljudi ti bo pa rekel srebo. Slikaš, da boš pa jedo. Jo, noči, vi te krečete, te pa najboljefna župa. Samo nekaj mi še obečate. A žihar ono povem, v tistem ženino, ko je bil tok domišljav pa prevzetni. Pa povej taj, če si tako momo že te bali, že teba že ti te to povej. Jo, no te pa bom, meni se tista strašno dopode. Kude ste že rekli, da so voše motere moti? Voši moteri prej, da kude že? Pa saj nijakli, samo prej. No, no, že pravi. Marija sveta, te je bil gre v Kimpergi, meni da ni tog ženin. Strašno je sam sebe rad vidio, pa nikogar drugega. Zagledam sebe, no, ko je pa prišel tisti cajt, si je pa nevesto nagledo, pa vidi tudi tisto, ko je bolj najgurši, pa ko je vsem odnido jo. No, pol je pa butek davč, je, da jo mora uženit. Pol je pa let jo vida v klice grdjat, da bi čim prej spravili skuze. Te je pa šel, no pa še te je bil glihtek, tisti forov, tako je zdaj, si moral pa tuta it. Fajn imaš to čez brica, tak je pa še ti tudi šel tam čez. A ni šint, te je bila pa najoma, frišno skopona. En grob tam, aj bo tak. Vaj, tam naj bo. No, tam so bile pa nekosti undione, pa na lubanji alkude je živo, je tudi ležala tam. No te pa to, ko je bil, je pa bincno tiste kosti pa lubanjo. Pa reko, te še pa ti pridi na moje oset, če bo zdi cijela Kimper tam. Tak je naredil. Pa je pa voda šel naprej do Fajmaštra. Tam se je pa zmijeno, pa povedil, pa vse sta se šikano popravha za oklice pa za oset. A ni šen zravno, ga je pa menda živa v grizvo, ko je tiste naredil.
Pa reče, zodi cufa, ima štrop. A vidite, pa še neka je. Jasn še jo, in ga mrliča na vse po oko. Je rekel mu, ja, če si ga po obo, te je pa dvoje možno. A bo prišlo, ali pa ne bo prišlo. Ja, če bo pa prišlo, je pa drž dvoje možno. Tiste ve, če bo prišlo, bo pred polnočjo mre prit. Če bo pa prišlo, pa je pa drž dvoje možno, bo pa do sjedo, ali pa ne bo do sjedo. Je rekel, mizo mu pa le priprejte. Tako za vse ostale. Če si ga vobo, si ga vobo. Samo na mizi ne jesti, pa piti, pa ta nuštar grdejte, pa svječo pržgate. Jo, tak, pa na redu je tak. Pa bolje menda šel tisti dan usjeticu, pa bolje menda zvijal še tega ženina. Tok je že bil, da su vsi vidli, da mu je na zuna gr se vidlo, da mu tista usjet ne paše najbolj. No, pa že upravijo vse kup cerkvi, pa grejo tutan u gostilno koja je tam pred se koj blizu na tisto gostijo. No pa lepo se mojo, prišajo jejo, veda po noć grecu. Tak je že pogleduo proti durem, pa ga bo vse ni presron je bil. A bo le prišao, ali ne bo prišao, a bo prišao, ali ne bo. A ni še čist micno pred polnočjo, pa stopi na trg. En dolg, suh, pa ni bled det, skozi dvere. Pa samo on ga je vidio, pa ni še drugi. No je rekel, što je, je ko je. A bo le sjedo dolo, ali ne bo sjedo. Pa malo stoji, pa vede je sjedo. Pa sedi, pa gleda tam okolo, čez neka cajta, pa s prstom po kože, proti ženino. Pridi ti malo sam. Jo, ko pa je imel druga, šel je menda, ali tak so rekli. Pa je šel to tak jemo, pa je on je rekel, viš, prišel sem po obo si me. Tak se mi je zdel prav. Vidio sem, kak si se vženo, s kjero si se vženo, pa da lepo pa fajn živiš. Je rekel, zdaj si mi pa uslugo dolžni. Zdaj bom pa jaz tebe po obo. Pridi z mano, boš videl, kako je pa moje življenje tam spodaj. Pa veda mu ni modu reči, tak? Zagrobo ga je za roko, pa ni še drugi ni vidio, pa sta šva. Samo ženin je zmanjko na tiste vse, te tejno barki. Pa gre ta, pa glih proti tistemu grobu, ko je bil preskopan, pa ga potegne netar za sobo. Pa lepa, pravi, vidiš, so bile ne reči za cajta mojega življeja, ko jih jaz nisem mal rešiti. Ti boš še vahko, si še živ. Je rekel, bo že vedel, kak pa kode. Če doj pride, bodi na mesto mene v grobo. Pa mu pove, da mene ni. Vse drugo boš pa tak sam rešil, pa odgovoril. No, pa še šel ni pridno, pa že pride edni. Ni det, ni grob, vse ni prstin. Pa no culo prst je imel gr na rome na bosano. Pa koma je hodil te, ko je sromok imel na bosano. Pa pravi ekipa, je gospodar groba. Pravi, ni ga doma. 100 let ga že išem, pravi. Še to zemljo sem okrodil tam dol ta zodi, tiste gnive. Smo na boso, bek, nikoli nisem imel dojsti, rekel, zemi pa cviko vodi. Pa duša ni meja mira, rekel, počitne mu. Ko je za nared? Pa je rekel, ko je za nared? Zodej, ki si vzel tam za me, pa bo duša meja mir. Pa tak je naredil, pa tak je bo. A ni še ti gre, pa že drugi pride. Tisti je imel pa komne na bosane na križ. Menike si je na bosu, ve. Dota ob tisti goši jih je predstavljal, pa ni imel mira. Pa isto bora, ki je gospodar, pa preče, ni ga doma, pa mu povi. Rekel, 200 let že nosim te menike. Pa ni konca ne kroja, pa trpim, pa duša nima mira. Ko je za nared? Je rekel, postaj iz od, ki si jih skopo, pa dej mir s tisto mejo, pa bo duša meja mir. Pa tak je bo. Pa še ti se obrne, pa gre. Pa že na dure ti tretji. Tisti je imel pa bobo na vrtu.
Čisto pravo. Presneto. Je rekel, ki pa je gospodar graba? Ja ni ga doma. Pa mu povije, pravi nido sem se motej za njegov bobnico. Žejena sta živa, pa nisem imel mira. Ta cajda sem mu jo spravil. Od Boga je rekel, zemlje pa cviko, težko, pa grih imam. Ko je za nared, je rekel, ko je za nared? Zodi, ki si vzel. Pa boš imel mir, no tak je naredil. No, potem je pa gospodar groba domov prišel. Je še ti pa hila pred, tu je vse je bil. Je rekel, pa ki ne nucaš pred. Točno vem, tu je bil, samo jaz nisem mogel rešiti. Ti si pa kaj rešil. Tu spod se ne dol rešiti kaj. Zdaj veš, pa si se kaj naučil. Gora zgor se to, kaj reči, rešujejo. Ču spod je drgoče. Se se pa kaj naučil z tega, mu je menda rekel. No, je rekel, zdaj smo pa kvit. Jaz tebi uslugo, ti meni uslugo. Je rekel, zdaj pa lahko greš. Vse nek majten, da ne bi še zamolil tiste gostije, kjer je še pa bo, ko se je že svitalo. Tri živunc groba pa po cesti proti tisti gostilni, ko so imeli gospodino. Marija pa ni bila ne cesta prava, pa bolje šel maj, je kam prišel. Pa ko je že mislil, da je tota prišel, tam ko je te gostija bila, pa sploh ni bila gostilna več, pa dol zapunkano, pa zaprto, Bog sveti se je mislil, no. Brita pa menda še je, pa cirku, pa ti svajmaš ter, gremo porejt, pa ga borat, ko te je na robe, kam sem prišel. Pa je bo še, cirku je bo, pa še Britav je bil. Ko mu je pa duri odprl, fajmaš ter, pa ni bil več glih, isti. Pa mu povije vse še to, ko je se zgodilo. Pa fajmaš ter, ki ni verjel na prvo, pa še ti še bolj prepričljivo pravi. Pa še ne, pa še ne. Je rekel, pa se v bukle pogledajte, ko je zapisal na moje uset, net. Pa vedno sta šla gled. Pa ni vrok. 300 let zot je pa res na Kimpergo. En žen in zmanjko na svoje uset. Te je pa bil še župnik, fajmaš ter prestrošen. Vzel je žigna na vodo, pa ga po šprico, tak da se v prok spremenil. A je bo tak. Evo, pa tak jo, tako so mi moci brejli. Lepo si povedal, ali si me so vstrav grota, v kurju kožu sem dobila. Pa zdaj sem se še jaz sej ne spomnila. A da bi povedala. Na Kimpergu je tudi, je bil tudi en krvali oz, ki smo brejli. En vokvot, ko je zmerom samo mokljev, pa se tepil v kuru po gavdeh. Krvali ozen so mu zato rekli, ko je zmerom rekel, krvav duš. Pa ne se ga pa primilo. Je pa služil kar prvni avženki, pa ko je bova ni dela, je pa tajno vrst za spremembo šel še k maši. Pa ne pa veda po maši, pa direktno v gostilno. Pa tam so pili cilj dan, pa še kvarte so špilali, pa Bog ve, koji so še nevali tam. Veda, večer pa domo, pa na meza bi še vstavo šel, pa kaj, je bil pa še tudi preveč zmotran. To je pa kar po letri na petar, na seno ležet. Še te, ko je bil divan, da se mu ni lupo spreobličiti, je kar tisem mašnem guantu ležel. Te pa glih do leže, pa se zakople na tam prične seno, ko po letri grta prilize en tok mali možiček. Je bil obličen v rdeče hloče, pa je imel zeleno jakno, na kvapukom pa šnajt fedre. To pa tako vemo, kaj pomeni, da se je hrto lahat. Pa reče, Jozel, a se bi ti mal metu z mano. Pa reče Jozel, pa pusti me prvira, ne vidiš kaj, ko sem zmotran. A oči, da ti kaj naredim, idi dokler, da si še stil. Pa oni, kaj ti šita, pa Jozel, pa gremo se metat, pa ni imel mira, tako muha, ne. Dokler da ni na hecu Jozel, da te ustav gr, je rekel, sem zdaj moši sajtit, dokler da moši cele kosti, da ti beri ne bo žal. Je oni rekel, pa gremo se metat, Jozel, gremo se metat. Pa je tišu ta vjaga. Dokler da ni Jozel, bo vsega dojst, pa je za grobo,
unega pobeca, pa ga je vrgo skuze lupnu pr Petro zota u škegnu. Jer mislim, ki so to reči, da bo me umirala, ne? Je uni že krta poletri zot prlezo. Pa jo se grema se metat, pa jo se kama globo, pa ga je vrgo še do vrgo zota. Pa ga je metu cijelu noć, dokler da se ni začel zutra svitat. Samo ta je bil Josef, pa že te i kuzdjevan. Vse niskrem plan, pa smatram tak, da je že kuma živo. Oni pubec, pa zmiru bolj mačn, pa zmiru bolj hiter. Vmes je pa skos pravijo, Josef, tak ti opič do odeje, te ko smrdi. Pa Josef študira, za koji mu te ko smrdi, je pa jo frišno upran. Pa ne se pa spomnu, da je bil pri maši, da je žegnan vodo se pokrižo. Ta je še ne vedel, s kom se on meče. Samo je pa že svita vse, je mar pa unica zeleni it. Jozef je bil pa teko zdjevan, da je pele čez tri dni umar. Teko je bil še, da je povedel, kaj se mu je zgodilo. Pa ste že čuli še to? Se noša Ančka eno povedla, Ana Zigr, kjer uje. Ja, jaz tudi vem, pa tudi vemo še tmo krvaje mojozno, glih tako, ko ste vi prejeli, samo malo drugače. Drugače je pa bil še ti tudi ta pravi, ja še ti ozni. Mev je pa kuje, do taka lepa črna kuja, toka da ste se kar svetla, pa tupaj dni provedo, zakaj se te tak svetita, pa zakaj ste tak lepa, pa zakaj ste tak mačna. Samo mislili so vsem, da ko je tam blizu Britafa bil, je pa tiste kosti kope pobiro, pa netor šnaps namako, pol pa netor na kruh dal, pa lepa kujem dal, zato so pa tak mačni bili, pa tak lepi, pa svetli so se. Veda, tako ste vi rekli, teti Jozli je bil zravno gostilne doma, te pa za jih, kodaj kako vino ali pa kaj prepelo. Pa dobenega tovora se ni ustrašil, ko njegovi kuji so bili tak najbolj mačni, pa najbolj lepi, tega ni bil problem. Veda, te pa navad dručmarje ti dota v Traberg, v dolino, da bi te prpelo en tovor grta. Je pa šel dota, veda, pa se je pa malo zavlekel, je pa že bolj proti v noč šel, pa lepa že cel noč bila pa luna je sveta. Veda, pa pele grta pogrobno, pa pele. Pa kuji kar na lobart obstojijo. Pa Jožel začne klet, tako ste vi rekli, kar odošel v te šli kuji naprej, ali ne? Kuji pa nič. Kuji so pa kuji stali, pa cijeli so trepetali. Veda, malo je pa hodabn bil, jo pa bič tudi, pa je zgežil jih tepo. Kuji pa nikamor niso šli. Veda, te pa mislijo, te moram pa jedi pogledat, ko je te narobe, da kuji ne grejo. Pa stopi do razgar. Pa gre na cesto pogledat in pa pa taka volna, ena črna volna tam na cesti. So se pa zgleda, ti ste imeli te kobate, ali kaj? Veda, te pa veda, druč zakleje, pa bincne tota v tisto volno. Tista volna se pa začne kotalit dota po brego. Pa volna, ali se kotali, pa zmer bolj. Veje so kot tak pokale, ko je se kotaliva dota proti grobno. Pol pa še neter v grob, tak fejst pode, no. Te so se pol pa kojih tak in tek ustrašili. Pa v luft, pa začeli letet proti domu. Jozli je kuma grna gore skočil, da ni zadi ustal. Veda, koji pridejo domo, ciljni, švicni, izmatrali. Jozli je, veda, malo ga je bil strah. Malo pa tudi ne, zato ko ni prvo brd, kaj to, ki ga vidijo. Je že več brdi, kaj to, ki ga vidijo. A je bil tak. Samo mine je pa že malo stroh, a ne bi radi jo ga šoltali ze. Moj panti črna krol skovandel, moj panti črna I'm
Let's all read.
Da sem kar kurju kožu doma po karti. Zdaj pa prav zanima, če si noša Petra kaj ve, ko je z mesta prišla na počitnice. Bog ve, če je ena mama je kaj povedala, ko je tudi koliko ovnike doma. Petra, veš kaj? Pa jo vem. Eno mi je pa Bica povedla, samo tete je bal pa rihtih res. Je bila embart na Kimpergo ena avžnga, se je reklo pr Martino. Tam so bili čudno pridni ljudi doma, pa cele dneve so delali, pa fajn so se imeli. Samo tak pravijo, da ima vsaka bajta svoj križ. Pa tudi tam je bilo nekaj takega. Ni, po noči je strašivo prijek. In tu je tak zgledo, da najprej so na jespih se začule stopije, take težke stopije. Pol so začele štinge škripati, pa ladici so se začeli odpirati, pa omare. V glavnem, vse domače je bilo teko strah, da so hodili k sosedu ležeti. In tako je dolga leta, tako je to šlo, da so vsak večer šli sosedu ležeti. No, na kar pa je enkrat prišel ni Petler. Tistega so vsi poznali. Imel je pa medveda, ko je hodil po sejmih, pa z njim si je kruh služil. Po medved je razne vragulije delo, pa smo dali pauri, kaj za jest, časih kako prenočišče, pa kaj takega. V glavnem, bilo je pa tisti dan tak že bolj na večer, pa je rekel tisti Petler, če bi lahko pa zjet, če bi lahko on tam spal, pa medved ravno. Pa oni pravijo, pa veda lahko ležiš, samo mi gremo pa k sosedu. Pa oni se vprašajo, kako pa te, zakaj pa te doma ne ležite? Pa reče, ja, pa noči strašite, da mi to tak sosedu gremo, ti pa kako češ? Oni pravijo, mi doma že tu ležala s medvedom, pa tako ne more biti kaj. Pa v redu, oni grejo k sosedu. Medved pa tisti Petler se pa spravita, nekaj v bajco, pa ga na krušno peč pa šla ležet. Voda pa res je tak bilo, kakor je tema padla, so se začnale take težke stopije po jespi, pa štinge so začele škripati, pa ladici so se začeli odpirati, pa omare. Pol so pa še začeli v tisti sobi, ko sta ona dva ležala, mi piskri so ropotali. Oni Petler je pa kar medveda dota s peči potisnil, pa je rekel, ti probi rešit. On je pa začel tenko modlit, ko še v življenju ne. Pol se je pa čuvo, kaj ko sta je medved tepo, pa čudno je bilo glasno pa vse. Pa ko je celo noč je trajalo, on je celo noč modlo, medved se je pa tepo. No, te pa končno je prišlo jutro, pa se je že malo zdanilo, te pa tista stvar, ali karkoli je bilo, je šlo. Teda pa pride vjet domo, pa domači, pa vidijo tistega medveda, štejko razcapan, cili krval, pa niso mogli prav vedeti, kaj je te bilo.
Pa je pa Petle povedal, kako da je to šlo. Pa da zdaj lahko lepo po večeri doma ležijo, da tistega ne bo več za. Pa voda res je tako bilo, pa so lepo živeli naprej. Pa ni bilo duha, ne sluha več, v kakrem staršejo po noči. Je pa ni den pel tisti vrt v ravna dnivi, se je pa čul on zboljše, ki je rekel, Mido je rekel, Martin, Martin, a še imaš tisto kosmato mačko? Pa oni začne študirati, kako mačko. Pa se je pa spomnil na medveda, pa spomnil se je, kaj ko vrt je moral iti k sosedu ležati, je pa rekel, jo imam, tisto pa zmeru imel. Pa reče oni, te me pa ne bo več k vam. On reče, hvala Bogu, ne hodi več. In tak je bilo, ni ga bilo več. In pa so lepo živeli naprej, ni bilo več strašeja. Tako je, a bo še ti zdaj kaj povedal, ali kaj si pa te dan stekel tiho? Te pa dej no, da še jaz te nekaj povem. Evo, časi so tudi na Kimpergi živeli toki mladi pobori, ko so tako hodili v svote, v kolo, žle so bili ti tajfilni, pa so več vrti kaj štiftali. Časi so kje, ko so kake puže lepe bile, pa jim niso pustile tak cud, bajti prit ali pa zravno sebe ležet. So ti tajfilni šli, so kar gore, ker ta zaravkan znosli, pa je gara poštli. Pa so kje, ko so se tak sosedi med sebo krijegali, pa so imeli lepe puže, pa kjeri bi, kjeri hodilo, so šli ti tajfini, so vse rože jim pretavšali, pa tak navrej. Pa se va tisti pogori, tak na kresnicu večer zmenijo, že čez den so se spravhali, da bo jim coj spet šli, pa da ga bojo toke srali v kuh malo po vesi. Pa so rekli, vera, na pol piravni se dobimo. Te va da eden, ko je bil najbolj tok, bicik pa pridn, pa hitro doma poštima, pa gre takoj grta na polki, ko ravno večer, ko se je že tako začel malo temno devat, mjesec je fajn svijeto, pa tam dol laže je rekel, zem pa jaz tu počel po une terce, a jim probo malo zašijemat, no. Teba rekli, žin cajt, pa gleda grta v nebo, pa zvijezde šteje, pa vse, pa tako vete, zihel, pa je, kaj bo. Kar naenkrat pa čuje, tam zbolj še un, ko pr capljajo ni šreti. Je rekel, a, zdaj so pa le prišli ti tujfini. Pa nek malo gleda tota, pa so temi le, takoj gleda, pa gleda, študirajo. Ko pa te hudiča bo prišel tam un, pa pa le pride zbolj še un na svetlo, so pa štiri dedi brez glav nosili truglo. Pa nesejo truglo tota, čist suh jemo, an se še genit ni mo, ležu tam pa v strohu ma gledo, srce mu je čist obstavo, ni več toliko. Oni štiri terci postaje trugo dol, zamejo pokrov, ga položijo gr, žrble on zabijajo dol, tolčejo, zakolejo dol, čist pokrov za vrt. Pa spet naložijo tisti truglo gr na svoje rame, pa ajt naprej. Pa grejo, pa gli tako so tu hodili, tako so šli od njega. Zmerom se je maj čuo, kar najkrat so vas zginili v temi. Te se je pa terc zdar pobral, pa šel z umu, pa maj lieber pa. Je rekel, še tak srat ga pa več ne smim v kolo. Ne, ne smim. Tak je vol, čisto za res. Jaz si že sot, ne več upa it. Zdaj pa pa ljudje reže, zutra da te boli sot pa devat. Mrevo še več, ne boli. Od ruža to pa nijo, gravila je se mo. Ove zelja in radosti, si je bila. Od veselja in radosti si je pila pesmico. Privriskalo z planine, so sinov mlajši sin. In prinesel kito cvetja iz podrož nadih planin. He made it so.
grabi in veselno. Zakaj si danes prišel, da zmešal z mi glavo? Našim gostom. Upam, da smo vsi uživali ob njihovem pripovedovanju. A smo? Potem jih vam naredimo za klavko. Zahvalila bi se vsem vam, ki ste prišli na nocojšnji večer, da ste z nami pripevali, da ste uživali. Hvala gospe Lečnik, vsem Lečnikovim, za njihovo gostoljubje, da smo lahko tu na njihovem lepem vrtu, da uživamo in upam, da prihodnje leto spet, a ne, pridemo. A ste za to? A bi še naredili tak večer vsak leto? Mislim, da spet na leto, če mi še ljubi, a ne? Nam pa še jaz bih rekel, a ne, te kliniko pripovedujejo. Ja, tako. Naš večer se bliža bolj kraju že. Pred seboj še imamo samo dve koroške narodne pesmi, Sej gorščik fantov, zelo radi pojajo fanti, je to, a ne? In prav lepa je koroška fara, s katero bi potem nocojšnji uradni del zaključili. Upam, da ste uživali o prepevanju, o spetju vseh nas in vas. In upam, da še kdaj pridemo skupaj. Hvala in zapojmo še. Lahko noč. Kelner so. Zdaj gremo to na sebe. Vrjem pol zadnje. Oh,
Ce danne în cor.